Takole, prijatelji moji, ne? Od rojstni dan se treba pač mičkeno urediti, ne? Da ne izpadeš nevljudno. Ne? V glavnem, Iztok fucking Gartner, ne? To sem jaz, ne? Danes praznuje 45 let. Dame in gospode, jaz sem se rodil leta 1974. In jaz v bistvu ne dojamem, in od spodaj sem v gatah, kot boste videli, rekli sem gate, to je to. Ampak ne dojamem, da sem v bistvu tako daleč nazaj rojen, ne? Da so v bistvu zdaj 80-ta že 40 let nazaj, 70-ta bojo pa že 50 let nazaj, hvala, ne? 90-ta so pa 30 let nazaj, ne? In vsi ti moji igralci, ki sem jih imel rad in ki jih imam še vedno rad, se zdaj bližajo eni že 80-im letom, bibenti, ne? V glavnem, tragedija je potem, ne, da se jaz v bistvu ful mladega počutim, ne, še vedno. Ampak, ko pa rečeš, koliko si stara, pa ne vem, napišeš nekam svojo letnico, si misliš, čakaj, ko? Koliko si ti fucking star? 45 let, ne? Fucking 45 let, ne? Za tisti, ki ste še starejši, v bistvu vam to, ko mi to sije, mi nekaj luč mi sije v glavo, pisa, nekaj sem si to naštil, neko fucking ključ, in tako še naredim, bo boljš, isti kurac, ne? V glavnem, tisti, ki ste še starejši od mene, si vredno mislite, kva ta mladič bluzi, ampak pustimo tiste, ki ste starejši, ne? Govorimo tisti, ki so mlajši stari boj, ne? Zdaj se včasih zgodi, da je kaka beba, ki bi jo lahko spravil v poslo, če bi htel, ne? V bistvu je njen foter starejši od mene, ne? Oziroma ne, drugo sem rekel, jaz sem starejši od njega fotra, ja tako moram reči, ne? Torej, bebe, s katerimi bi lahko seksil, imajo fotre, ki so mlajši od mene, stari, ne? Takrat pa, ki že si star, ne? Tako da nič, hvala vsem, ki mi prenašate, ne? Hvala vsem, ki me imate radi. Hvala tudi tistim, ko vam grem na kurac, ne, upam, da bo še naprej tako, ne, ker bolj, ko vam grem na kurac, boljš mi je, ne, a veš, tako se vem, da delam nekaj dobrega. Skratka, nič, lej, trudil se bomo po najboljših močeh, da preživimo še nekaj let, ne, in da bom čez, ne vem, rečemo, 20 let, ko bom star, 65, spet posnejem takle video, ne. Ker to je neka okrogla cifra, ni Abraham je pa neka okrogla cifra, ni fucking 45, ne. To ni več 44, pa 42, to je 45, ne. Bluzim že malo, ne, da bi mogel v bistvu, tu bo men zelo dober šampanc, ne. To je v bistvu prosecco, ne. Italijanska pizderija, zelo dobra, ki jo imam že ful dolgo v hladilniku, ker ne maram šampanco pa tega, ampak tega bi zdaj mogel za special occasion odpreti in mogoče ga celo odprejem, ko me prime, sem to ne bote videli na kameri. Tako da, pa kaj bi mogel v bistvu zdaj en kristalni kozarček, ki mi ga dala oma enkrat za posebne prilike, evo kristalček, bi ga mogel zdaj noter natočiti in si privoščiti eno zdravljico, ne. Tako da nič, happy birthday, Iztok fucking Gartner in ostani še naprej tako fucking cool, kot si zdaj, ne. Pa v bistvu takle, ko se gledam noter v to kamero, za 45-letnika zelo ne zgledam tako slabo, ne. Ja, vidiš. Tako da kva ne rečem, bejte se.